En lep pozdrav, en večeren pozdrav. December je res en zelo poseben čas. Ta teden ste marsikateri, vključno z mano, tožili po eni taki nemoči. In danes sem dobila en mail, ki sem malo tarnala eni gospe, kako sem čuden se počutila in rekla, da je menda na, zdaj le pred nami ta zadnja prazna luna in da je posledično tudi tako lepo počutje med nami in da do takrat naj ne počnemo prav čist nič revolucionarnega, da in pospravljanje, strašno tako zahtevno pospravljanje sploh, ne pride v poštev, tako da lejte, vikend imate frej. Vikend imate za poležavanje, za branje, za gledanje planiških skokov. Ne povemte si preveč glave, jaz mislim, da bomo še kdaj ponovili tole delavnico, zato ker danes bomo res tako zelo praktični, mogoče se pa še enkrat dobimo tako, da boste pa vi, da bom pa predavanje naredila, no. Glejte, že na začetku, ko pa mogoče že malo zgubimo pozornost, vam povem, kje lahko o tem zveste res največ, mislim, ne bom rekla največ, ampak najnovejša knjiga iz področja recimo tudi kalčko, tlele je vse vrtnarjenje, zimsko vrtnarjenje pač poteka v notranjih prostorih in tukaj imamo, je moj prispevek k tej knjigi, ki je sicer organizirala njen izid in tudi večji del napisala Sanja Lunčar, potem smo zraven, jaz sem bila zraven, dvojni doktor Ana Vovk-Korže, Fanči Perdi, ki jo poznate, ki ima Amarant, potem Irena Rotar, ki je v Slovenijo zanesla idejo o menjavi semen in še čemu in še kaj, tako da tale knjiga je obvezno zimsko čtivo. Tako da prosim, ali si kupite knjigo, lahko jo tudi pri meni kupite, ali pa jo iščete v knjigarnah, ali pa za zdravje.net naročite. Zdaj le celo 15% popust sem videla, no. Tako da, dobrodošli, a ne, v ta svet, tisti, ki jo še nimate. Tako da tukaj so tudi napotki, jaz vam bom še po mailu poslala eno razpredelnico za prvo silo, da se lotite lahko nakaljevanja. Največ na temo kalčkov je pa napisal naš zelo, zelo plodovit pisec Dario Cortese. Je pa knjigi dal naslov Kalčki, živahna semena, kar je čist res. A ne, vse veste, semena so kot otroc. Nimajo še tiste umirjene energije, tlele energija buhti, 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 kukar, tista kaša iz lonček kuhaj, spravljice. Potem sem recimo enkrat prekneta naročila eno ameriško knjigo, oni američani Sprouts, the miracle food, a ne, kalčki, čudežna zelenjava, a ne. To oni američani pišejo tako take, ne tako teoretične knjige, ampak take opogumljujoče, preproste, a ne. Oni so se tudi zamislili kaljenje v vrečah, a ne, pa v takih jerbasih, a ne, košarah pletenih, a ne, mi bi pa vse imeli zelo sterilno, pa ne, plastika pa tako, tako da kalist se da v marsičem. No, potem je pa tukaj knjiga Ann Wigmore, The Sprouting Book. No, ona je pa gospa, ki je v bistvu prinesla kalčke v eno sodobno kulinariko. Ona je skupaj z enim gospodom, z enim Grkom, ustanovila tudi kliniko za zdravljenje s presnimi jedmi in polovica vsega, kar pojedo, na tej kliniki so kalčki. Zaradi tega, ker so kalčki životvorna hrana. Nekdo pa še ni na mute, slišam. Hana? Nekdo zgleda ni na mute. Tako. Zdaj se pa takoj pojavi vprašanje, zakaj bi se sploh mi tole šli. Vse mi imamo še kakšne zele, pa kakšne korene, pa kakšne zelenjave še imamo. Nekateri ja, drugi pa ne. Tisti, ki recimo nimamo več,
nam je tista hrana, ki jo lahko v kuhanju vzgojimo, na kuhanski polici, zlata vredna. In poglejte tole. Tole sem šla jaz danes v lesce iskat, nisem tako zagnana, da bi tole kalila. A veste, kaj tole? Tole je grah. Zelo, zelo nagosto posejan. Poglejte, je pa v substratu. In temule se ponovem reče mikrogreens ali pa zelenčki. Recimo, tako pol dobiš v kakšnih boljših restauracijah, no ali pa tudi kakšnih ne tako hudih, kole potem za okras, kakšno vejco. Tole dela, tole kali, tudi zelenjavne košarice ima, ekološki kmet, Tilen Praprotnik, njegova kmetija se imenuje Vegerila. Tako da, če boste rabili, bom pri temu mailu dodala tudi njegove kontakte. No, potem, če ne delaš sad, greš v trgovino. Tole sem jaz dobila v Šparu v Radovljici, kalčko, kalčki lucerne. V kakšnih večjih trgovinah se dobijo tudi kakšni drugi kalčki, ne samo lucerna. Videla sem zakupati tudi, vedete, kakšna je to, kepca. Tole je čist brez semen. Lejte, to je pač res tehnološko, a ne, že bolj dovršeno, to ni v lastni kuhni narejen. No, in vidite, da tili kalčki so čist brez zelenila. Brez listnega zelenila, brez klorofila. Ampak bom pol naprej povedala o tem. No, v glavnem, lahko, recimo, dotegale, tole je sigurno 14 dni, a ne, da je dotegale prišlo. Dotegale smo kalil en teden. No, kaj pa najhitrej skaljen, pravzaprav sploh ne kalimo. So pa, recimo, najhitrejši kalčki so pa sončnice, oluščene sončnice. Tako. No, zdaj le vam bom jaz najprej povedala, kaj kalimo. Sara, no pridi, zdaj sem. Zdaj le vam bom jaz razdelila tele moje stolpe v skupine kalčkov. Pa bom razložila, kaj to sploh je. Kaj sploh kažem. Da vem, če bo miza dost velika. Mislim, da ne bo. No, zdaj ta stara kar takole dol. No, glejte. A se vidi? Kje bomo začeli? No. Aj, čudo. Ne, takole, vse ne boš, ni treba cele mize. No, lejte. Začnimo kar pri tistem, kar najpogostejše gojimo. To je lucerna. Lucerna ali alfa-alfa. Veste, da ko gledate kakšne travnike, vidite kakor deteljo, ampak to ni v resnici detelja, ampak je sorodnica stročnic. Tako da ona bi pravzaprav mogla tlele k fižolu pasati. No, tukaj imamo redkvico. Seveda, gledajte, jaz sem mečkan zamočila in sem prepozen začela kaliti. Tako da tole še vse zelo mečkan, čez dva dni bo tole zeleno. Zdajle se je pa šele dobro prebudilo. Tole je zdajle tri dni kaljenja. V ponedeljek popovdne sem jaz tole šele dala kaliti. Zdaj tudi ne hladno in bolj počas kali, ja pa še če se luna pada, je tudi kaljenje počasnejše. No, tole bi vam rada povedala, tole je ohrovt, kodrolistni ohrovt, se pravi,
pripadnik kapusnic. Kapusnice kot sicer se zelo veliko kali brokoli in brokoli kali ponavad slabo. Sploh, lejte, tole je domače seme. Kali čist vsak seme tukaj le zgleda, da je živo. A ne? Pri kupljenih semenih, sploh tistih, ki niso namenjeni za kalčke, se je pa kalivost mogoče malo slabša. Bom še naprej kasneje povedala o tem. V glavnem, če vam uspe, da v seme spravite kodrolista nohrovt, kar je res najbolj enostaven, jaz sem ga pridelala zaradi tega, ker sem na njivi imela ohrovt čez zimo in potem je zacvetel in so začele čebele tam letati in sem kar pustila, pa nisem ven potegnila. Potem se je pa že tako hiter seme ustvaril in sem pridelala sigurno 1 kilo semena. Lahko ga tudi dobite pri meni. Je pa tako, da semena z vrečk so testirana na kakšne škodljive bakterije, ki bi jih lahko semena vsebovala in je zato res smiselno vsaj za ta drobna semena kupovati tista. Recimo Amarant je ena naša družba, pa podpiramo naše in delamo to naprej. Da se bomo lahko tudi s slovenskimi semeni lahko še naprej, da bomo lahko slovenska semena kupovali. No, lejte, tole je neki grško seno, fenugrik se reče. Tukaj lahko kalimo kalčke, mislim, do tele meje ali pa do zelenčkov. Tole je kar zelo pikanten in mogoče za marsikoga premočno. Tako da za tiste, ki želite res ene take zelo neutralne kalit, je sigurno najboljša lucerna, pa kakšen brokoli ali pa takle kodrolistni ohrovt. Tale redkvica je že zelo pikantna, ampak zelo dobra. Tale vidite, da je taka neutralna, to je dajkon redkev, obstajajo pa China Red, a China Rose, ali ne vem, kako je točno se reče sorti, tisti so pa, kalčki so pa rdeči in so zelo zanimivi. No, to imam jaz tukaj od zelenčkov, drugač pa v teh drobnih semen, ki jih kalim. Lahko bi imela tukaj še rukolo, ampak rukola tudi zelo slabo kali. Tako da, lejte, za prvi začetek vam jaz predlagam lucerno, alfa-alfa latinsko in redkvice. No, pa recimo takole, ko sem rekla, tale brokoli. No, potem pa gremo na žita. Tukaj le imam pa žita. Lejte, od žit najbolj kali pšenica, ampak tole ni pšenica, tole je rž. Tudi vidite, kako čudovito kali. Res zelo, to je sveže seme in se zelo hiter zbudi. Tole je 2 dni kaljenja, glejte. Potem je pa tole ajda, ajdova kaša, ne cela ajda. Če bi hotel zelenčke ajdove gojiti, kar se tudi da, bi mogel pa imeti tisto celo še s luščinam. Ko bomo kupovali ajdovo kašo za kaljenje, moramo kupati tole svetlo, ne tisto rdečkasto, ker tista je preparjena in ne bo kalila. Tista je krasna za kuhati, to smo se že izgovarjali. Potem bi od žit lahko probate tudi kakšno piro, ampak pira je obrušena in zato ne more kaliti, ker je kalček poškodovan. No, tole je pa kvinoja. Lejte, kakšen tank kalček ima kvinoja. Tako da tlele jih je zelo velik noter in tudi tako drobne so tele kvinojce, da se pravzaprav zelo slabo vidi. Morate pa vedno, ko kalite, mogoče že zdaj povem, ker če vi semena ne poznate, se lahko zgodi, da je ali staro, ali je bilo kaj drugega z njim narobe in ne bo kalilo. Če ne naredi tistega, kar vi mislite, če se ne razvija, ga takole povohajte in če smrdi, potem samo hiter v kompost z njim. Tako da recimo tudi enozrnica kali, jaz imam enozrnico, vendar je nekaj semen poškodovanih in potem rajš ne kalim tizga. Rž je krasna, ne smemo pa predolg časa puščati. Lejte, rž moramo takole recimo
takole je idealno, jutar bo še v redu, potem jo je pa treba dati v hladilnik ali pa porabiti, čim prej porabiti. Tako. No, potem so pa še stročnice. Od stročnic nimam nič pametnega. Nimam leče, nimam fižola mungo, tisti zelen, droben fižol, ki ga poznate, ki poznate kalčke iz kitajske restauracije. A ne, recimo tole. Žal res nisem dobila na Bledu, dol pa nisem hodila, pravočasno se pa tudi nisem spomnila. V glavnem, glejte, zdaj moramo pač tisti porabiti, kar imamo doma. Tole je, vidite, čičerika. Zakaj bi kalil čičeriko oziroma fižol, vidite, da sem tudi tukaj celo nastavila, vendar je zgleda bolj počasen, še ni predrl, to je domač fižol, še ni predrl ovojnice, jutar pa, ne, ni v redu, nekaj ni. Ni v redu z njim, smrdi, Sara, povohe, ko smrdi. A ne? Ni dober, glejte. Zelo, zelo, zelo tako black, pognilem, a ne? Tako da tlele nekaj s tem fižolom ni bilo v redu. Ja, glejte, ko nekaj kupite, eno takole žito, dejte ga kaliti ali pa seme in boste videli. Če kali, potem je za vas super. Drugač pa boljš, da ga ne jeste. No, vidite, tale vedno, vedno zelo dobro kalijo čičerike. Očitno, da ima zelo eno dolgo sposobnost kaljenja tudi. Škoda je, da pri nas kaj dosti dobro ne raste, imamo malo prehladno, da bi jo sami pridelali. Zelo lahko jo pa takole, lejte, takale semena, tole je treba preden začnete kaliti pravzaprav prebrati, prečistati, recimo tudi kakšna taka semena niso v redu, zaradi tega, ker to pa lahko povzroča kakšna gnitja, a ne? Kalimo zato, da je lažje prebavljivo, da v bistvu kuhamo tole čičeriko 15 minut ali pa 20 minut, pa jo bom jaz zdaj le dala kuhati. Moja Sara pravi, da zelo smrdi, tole bom dala kar preč. No, čičeriko pa damo v vodo. Zmeri je treba prej splakniti, ampak jaz sem splaknila ene dve ure nazaj, zato da se zdaj s tem ne matramo. Dala bom pa zdaj le jaz tole, no, a bo tole, ne bo tole. No, bo, evo. Za 15 minut, pa bomo videli, kaj bo po 15 minutah se zgodil. Tako. Tako. No, zdaj pa gremo dalje. Tole smo pogledali. Zdaj pa Sara, pridi sem. No, tukaj imamo pa večji izbor. Poglejte, tele štiri. Tole so pa oljna semena. Boste rekli, kje so pa buče? Se sem buče tudi pridelala, a ne? Buče golice tudi lahko kalimo. Lejte, tlele, pritehle, tole so pa olupljene sončance. Ampak poglejte, kako so hitro skalile. Včeraj ob enih, ne vem, štirih popovdne sem jih jaz namočila za kakšno uro in ker nimajo ovojnice, ker so oluščene, jih je treba, zelo hitro začnejo kaliti, a ne? In jih je treba v bistvu še v istem dnevu ali pa vsaj v naslednjem dnevu porabiti. Vidite, da postajajo kar take temne. Probi, Sara, kakšnega okusa so. To je užiten. A to je za tisti, ko psi žiten. Ja, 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 ko sem jih na kruh dala. In tole je zelo, zelo, zelo okusen. Tole lahko date, ne vem, kamarkoli. Lahko iz tega naredite na mas, lahko posujete po solati, na juho, na kruh, karkoli. No, glejte, tlele sem pa dala kaliti lan. Lan je pa izredno sluzal. Samo trenutek, da nekaj poiščem. Glejte, takole, tlele noter sem jaz dala pol deci lanu. In do dveh deci sem nalila vodo. Poglejte, kako to v parih urah nabrekne. In za takle mehen kalilnik, ki vidite, da ima spodi sita, potrebuješ zelo malo semen. Ker če je teh semen preveč, ne more dihati in se začne plesni.
Lejte, tole sem jaz v sredo tekom dneva namočila za par ur in danes je petek, pogledajte, kako to hitro kali. Lan lahko kalimo tudi v zelenčko, ampak meni jih najbolj okusni niso. Zato je najbolj kar do tele faze, da so kalčki enako dolgi, kot je samo seme. To je zelo okusen, Sara, daj poskus. Sicer ga je težko prijeti, a ne? Sladko, a ne? Je še sladko? Isti okus, je kakor. Enak okus. Lan je zelo okusen. Glejte, če še niste uživali lanu takole namočenega, ga začnite. S tem, da ne smete pretiravati, ker vas lahko pa tudi malo vašo prebavo ziritira. Ampak eno žlico, recimo namočenega lanu, zmešate z, bomo tudi eno sadno kašo naredili in imate to lahko za fajno malco, ne? Smo zadnjič naredili, pa so otroci rekli, mami, kakšne barve pa je to. No, lejte, zdaj le imamo pa tukaj le, vsi poznamo, mandle in tudi lešnike. Lahko bi tudi orehe dali, ampak jaz nimam tako lepih. Tudi pri lešnikih so bili, ne, mandli so bili dost poškodovani, tako da prav eno dolgo nakaljevanje za takale poškodovanje ni primerno, oziroma, da bi zdaj, to je zdaj namočeno zjutraj, a ne. In zdaj, če bi jaz hotla, tole splaknem. A ne, tole splaknem in pustim, pokrijem in pustim do naslednjega dne in je treba to jutri pojesti. Tole isto, ne, najbolj je tako v ene take posodce, da vidimo, da ne pozabimo. Tudi, če to mi damo pa v hladilnik, ne v neke zaprte posode, ker potem ne bomo več čez par dni vedeli, kaj imamo tam. No, kaj bi to sploh nakaljeval? Zato, ker je lažje prebavljivo tudi oni, recimo, ki imate težave s kakšnimi protezami, pa kaj tacka, boste tole lažje pojedali. Tudi več imate od tega, da, lejte, to že malo, bi rekla, celo že malo prebavljen, ni no, ampak saj napojenje, tako da vam potem v telesu ne bo toliko, je malo tekočine, zato da se bo to presnavljalo. No, zdaj imam pa tukile, še eno, to so pač oljna semena, ne, predstavniki oljnih semen, iz teh so tudi olja dela, lahko, ne. Tole je pa sezam. Lejte, sezam ima pa, a je kakšen kalček? Ne vem. Sezam sem tudi v sredo namočila. Ne. Ne, diši v redu. Tudi okusa je v redu. Ne vem, nimam očal gor, ampak jaz brez očal, Sara, a je kakšen kalček? Nič ni, tako da tlele tale sezam bi že mogel kaliti v tem času. No ja, tlele mogoče je eden. Tako da nisem zihr, daj povohaj, Sara. Ne, v redu. Von je v redu, mogoče bo pa treba še kakšen dan, ampak mi bomo to danes porabili. Važan je, da ne smrdi. Zdaj, če ima kdo, če kdo bolna, ne, da ima COVID, to ne more jih vohati. Pravijo. Tako, evo. Ampak ne smete predolg kaliti, tudi sezama, ne, ker če pa tam ene 4 dni kališ, pa že rata grenk. Tako da dokler so ta semena sladka, so v redu, potem pa ne več. No, lejte, zadnjič sem gledala slučajno po televiziji enega mojstra kuharskega in so imeli take zelenčke, kot vi vidite tukaj grah, so pa imeli zelenčke koriandra. Koriander vemo, da je za nekatere tako kot naš peteršilj. S tem, da ne vem, koliko časa bo rabil, da se bo skalil, a ne, lih problem je ta. Recimo, tlele imam pa sama taka semena, ki zelo dolgo časa kalijo. Tlele sem dala kaliti svoj seme majske čebule. A ne? In vidite, čebula zelo počas začne kaliti. Pa sploh nisem prepričana, a je bil seme dost zrel ali ne. In zato je dobro, da tudi kakšen takle kalilan test naredimo, da vemo, kaj bomo dali v potem v vrt, a ne? Je pa zelo močen, aromatičen, tako da
Ne vem. Ko sem začela kaliti, je zelo močno dišal, po čebulk sem odprla, zdaj nič več ne, nima vonja. No, tlele noter je pa tudi zelo, zelo počasna. Lejte, to vam bom šele drug teden, ko mu potico pekel, pokazala, če je tole kaj zrastel. Tole je pa rdeča pesa. V tej knjigi Samo oskrba v praksi piše, da če peso sadimo v lončke, moramo nekaj semen dati skupaj, da se pesa dobro počuti, da bo rasla, ne, če bomo v setvenice dali. Tako da to je ena taka stvar, ki jo jaz prej nisem vedela. Vemo pa, da iz enega tega semenčka več kalčkov lahko požene. Samo da tlele, Sara, kar malo počakaj. Lejte, na tej strani, a ne, prvi strani na naslovnici je seme rdeče pese, ne, kalčki rdeče pese. Okusni zelo, tudi impozantni so, tako za pogledat, ampak žal, mislim, nekaj časa traja, da to skali. Jaz sem kar iz vrečke od amaranta za kalit, za navrt, no ne za kalit, za sadit vzela, ker nisem imela drugih. Na spletni strani amaranta to lahko naročite, pa še marsikje druge, no, ta semena. No, lejte, tole je pa koromač, komarček, no. Tako da tale bo tudi rabil še kar en čas. So pa semena že zdaj zelo okusna. Lejte, zelo intenziven okus je, fajen prav kakor po enih bombonah. Tako da že takale nakaljena, mislim samo tako na par dni nakaljena, tudi če se še ne vidi nobenega dogajanja, vi lahko porabite. Tako. No, zdaj sem pokazala vse, kar sem nakalila. Tokrat tlele, Sara, kar malo bolj tja sedaj. Lejte, lahko bi nakalil tudi kakšna druga semena. To lahko vse kupite, vendar tega le vam ne priporočam. Tole je gorčica. In gorčica zelo slabo kali. Zelo se rada usmrat. Sej zelo okusni so kalčki, ampak ni v redu. Tako da to vam ne bi priporočala. Krasna je pa za kakšno kuha. Morate pa tole prepražati seme, če hočete tist okus, tist intenziven pekoč. Potem imate pa še možno kaliti krešo. Kreša pa zelo smrdi, ko se kali. Tako da to tudi ne bi. Zdaj pa Sara ti kar daj malo tjale. Zdaj bom pa jaz tole samo dala nazaj. Kar odlaš zdaj. Tako, evo. Zdaj pa samo, da si malo prostora naredim, pa vam še kaj več povem. Zdaj pa bom povedala, kje bomo kalili, kako, a ne? Moram pripraviti. Imam vse pokazano, ja? Če bi še kje postalo kot tega zelenega. Ekola, no to imamo. No, zdaj pa, da se pomenimo, kje bomo kalili. En kalilnik, drug kalilnik, domač kalilnik, se pravi kozarc, za katerega ni treba iti posebej v štacuno, pa kakšna taka le skleda, ali pa še boljš, pa kakšna taka bolj široka, mogoče malo bolj nizka, s pokrovom. To, da smo tudi ekološki, da ni takole, ker recimo nisem našla pokrova, pa sem eno to streč folijo vzela. Še slabše pa se ve, da kakšna taka le folija, tega se res probajmo izogibati. Ampak včasih je tudi to nuja, a ne? No, zdaj pa tako. Obstajajo tudi
avtomatski kalilniki, ki jih pač priklopite na vodo ali jo nekako ulijete v en rezervarček vodo in vam rusijo te kalčke, rekla mogoče enkrat, dvakrat na dan. Odvisno, ne vem, tega jaz še v živo nisem videla. Danes dobiš res vse živo. Zdaj, mogoče je pa najbolj preprosta zadeva, da si umislite za začetek, ker še ne veste, a je to sploh za vas, a je to za vašo družino, a bo jo sploh hotel jest, je pa en takle kalilnik. Boste rekli, joj, plastika. Ja, je plastika, obstajajo tudi glineni, tudi stekleni, mogoče malo pobrskate, če želite, na Eko 365 po Ljubljani, spletni strani eko365.si imajo vse sorte, ali pa če samo napišete kakšen, ne vem, kalilnik, ali kaj takega, steklen kalilnik, pa boste dobili. Bom pa tudi mogoče še jaz pogledala, pa vam do naslednjič povem. No, in ta kalilnik, recimo, ko vi kupite komplet kalilnika, dobite takole podstavek za lojenje vode in en, dva, tri posode s pokrovom. A ne, to je tako zelo preprost in tukaj ima eno tako lukenco, skozi katero, mislim, pač ja, iztok, da tukaj gre ven tekočina, lejte se kaplja. A ne, se pravi, samo z enim izhodom. In ta kalilnik je primeren za taka semena, ki se ne sluzijo. Se pravi, prav za vse, razen mogoče za lan, pa za kakšne brokolije ali pa za rukolo, to pa sploh ni primeren. Lejte, za taka semena, ki pa se rade zasluzijo, je pa najbolj primeren kalilnik, ki ima sita po vsej po vsej površini. Včasih, enkrat sem imela tak kalilnik, malo večji, ki je pa imel večje lukance, potem si pa imel ene take, ko bi rekla, tiste, ko so bile filter papirje, mislim, ene take papirčke spodi, da si lepo položil gor seme. Ampak drugače tole sem recimo jaz pred leti kupila v Meti v Radovljici. No ja, zdaj le se pa večinoma dobijo stvari na spletu, ampak to so trgovine, kjer boste zihar kaj dobili, pa se jih sami poznate. Ampak moram za Meto delati reklamo, ki je moja sestrična. Tako. No, potem pa kozarc. Kozarc imamo vsi. Fino je tale, ki ima pokrov, s tem, da ga ne zategnem čez, ampak ga samo pokrijem. Lahko bi pa ga zadal čez, da bi potem tudi si na ta način olajšal spiranje. No, že 15 minut minil, kako hiter. Čakajte, zdaj le moram jaz tole probati, samo trenutak. Po 15 minutah še en krožnik vzamem. Kaj se je zgodilo? A se kaj vidi? Se ni nič kaj dosti drugač? Jaz bi to še kuhala. In dala še 15 minut, pa da vidimo. Vse je za pojest, ampak je tako, če bi zdaj mi recimo z tega delali ene pulpete, potem bi rekla, ok, dajmo, ker bomo pa mi to recimo v solati pojedali ali pa v juhi, je pa še malo premalo kuhan. Je tako, no, lejte, v tej knjigi Ann Wigmore piše, oni jedo tudi čičeriko surovo, ampak čičerika je ena redkih semen, ki se naj ne bi. Zraven fižola, pa graha, pa boba, to se nasmejo surovi. No, se bomo o tem še malo kasnej. No, v glavnem, zdaj le vas pa verjetno, no, v tem le, kar ima bom zelo naprej povedala potem osnove, kako se sploh tega lotimo. No, potem recimo tole skledo, to sem pokazala in fino je res, da je stekleno ali pa je emajlirano, da imamo tako ene take inertne materijale. No, zdaj le pa mogoče pokažem, kako se lotimo kaljenja. Se pravi, kje dobimo semena? Semena
kot sem rekla, lahko jih sami pridelamo, ampak v tem primeru bomo mogli jih tudi dobro sčistiti. Ne sme biti nobenih smeti vmes, ker bi povzročale seveda kakšne težave pri kaljenju, ne sme biti drugih semen, kakšnih plevelov noter, ker tudi ne vemo, kaj je. In je to delo mogoče malo bolj zahtevno, ampak če se potrudimo, gre lahko, mogoče zuni na vetru ali pa s kakšnim fenom, da kaj spihamo ven, vse se da. Potem še to bolj cenimo tiste kalčke, a ne? No, sicer jih pa gremo recimo iskati v štacuro. No, tole imam pa jaz vse iz trgovine. Boste rekli, prej pa nisem nič omenila koruze, a ne? Vse koruze zelo lepo kali, pa lahko, ampak recimo, če bi jaz zdaj tole koruzo dala kali, jo lahko kuham 2 dni, pa ne bi bilo nič odnedo, mislim, nam rekla 2 dni, ampak eno uro, pa ne bo se nič, tudi če je lepo nakaljena, ne bo se dala jesti. Kalimo, mislim, da samo koruzo za sladko koruzo, ampak lejte, v njih imamo veliko, tako da jih skoraj da ne. No, tole je recimo moja čebula majska, to je domač seme. Takole sem, jaz ne za sončnice, jaz vzamem kar tako seme za jes. Tudi od tole ajdovo kašo sem vzela kar tako za jes. Tudi sezam, lahko kalimo tudi čija semena, če imate doma. Lan včasih ne kali, včasih lan zelo slabo kali, no tale mislim, da ne vem, zdi ena zelo lepo kali. Imamo pa tudi domače proizvajalce, pridelovalce lanu, zato kar njih podprimo. No, zdaj le pa še tista, ki jih boste verjetno tudi vi največ kali. Recimo, gledajte, redkev China Rose, to je tista, ki ima rdeče kalčke in vzamemo. Jaz sem vzela eno žlico oziroma, zdaj odvisam, koliko je velika posoda, pa tudi, koliko so močni kalčki, včasih je dost že ena žlička za eno takole posodo, recimo za takle pladen je dost ena žlička semen, za to posodo, ki je malo mogoče večja, si upam tudi eno žlico dati. No, v glavnem, takole sem vzela eno žlico danes, takole ne prav zvrhano, a ne, tako, in dala, si to predstavljajte, da je zdaj le tole kozarc, a ne, in sem dala v kozarc. In po enih parih urah, to seme je drobno, zato tudi, če ne namočite, vam bo tudi kalilo, a ne, samo malo pospešaš nakaljevanje, če ga pa namočaš. In potem je najlažje, če ne vzamete nekega pokrova, tako da lahko z njim zraven, da lahko lepo obrnete in zlijete vodo ven, pa vzamete kar eno cedilo, ki se pa lepo prilega. No, in to recimo zlijem ven. Zdaj, tlele bo slabo, ne? Tako, da gre vsa voda ven. Malo tako lepo tresemo, da grejo semena dol. In malo splaknemo še enkrat, da grejo mogoče še, pa recimo, gledajte, čakajte, da grejo ven kakšne take snovi, ki so, ne snovi, kakšni vlupki ali pa kakšna semenčka, ki so prelahka, ki niso zrela, da bi kalila, v glavnem še nekam takole, potem pa še temle, da gre res vsa voda vam sploh, če imamo takole tako posodo, ki je manjša, semena ne smejo biti prav, zelo skupaj jih probamo čim bolj narazen dati. Recimo redkvice si upam dati na žlico, lucerne pa eno žličko dajte v takle kozarec, da ne bo preveč. In potem samo takole pokrijem in nekam položim. In potem jih spiram. Enkrat na dan za drobna semena je za dost. Kakšno pa še, da jih od začetka, recimo sploh, če boste probali rukolo pa brokoli, ki sta bolj zahtevna, je dost, če jo enkrat na dan od začetka speramo.
Tista semena imajo več beljakovin, je pa treba večkrat. Kolikor je recimo tale čičerika pa fižol, jih je pa treba trikrat na dan splakant. Zato, da se kaj ne zgodi. Za drobna semena pa kot rečeno konkretno. In to ponavljam, to splakovanje, ponavljam, jaz to dni kukr kalim. A ne? Zdaj, če dajte, pozabite. Lejte, samo povohajte, če smrdi, zavržete. Sicer je pa v redu. No, tole bomo čez en teden pogledali, kaj se je zgodil, pa koliko je zrasel. Pa me zanima, kako bo. Je pa tole seme že mečkam staro in ne kali več tako zelo dobro. Tako da, bodite malo previdni, no. Probajte kar porabiti v isti sezoni ta semena, ki ste jih nabavili, ta namen. Tako. Zdaj pa, no, takole se je pa recimo potem zgodil po 7 dneh. Poglejte, pa dobiš cel kozarc ven. In kaj narediš? Tole, ko nakališ, naliješ vodo. Daš, preložiš v eno skledo in naliješ vodo. In takole, Sara, zdaj prid. Takole, mal mutiš po vod, a ne? Dajte, tlele že. Daj, tole takole od vrha dol. Tlej že zelo mal ovojenc. Namen tega namakanja je ta, da ovojence odstranimo v čim večji možni meri. Vse niso nač škodljive, ampak nekako bolj okusno je vse skupaj, če jih damo preč. A vidite, še tukaj v teh kupljenih, ki so že bile ovojence odstranjene, je še vedno neki in jih potem samo splaknemo. Spet na eno tole odlijemo, potem pa lahko na cedilo ali pa tudi ne in je že pripravljeno za uporabo. Nazaj tisto. Tako. Evo. Mogoče, Sara, ti zdaj sem. Je boš dala na unmute, če me kdo kaj zavpraša v tem delu. Ko sem? Lahko, ker je dala za kohovsta. Ej, si ti. Čekaj, daj, spogledam, ko se to naredi. Lahko daš. Zdaj si rekla mute on. Ne, ne. A se zdaj kaj slišimo? Ja. O, fino, dobro. A ima kdo kaj tlele za vprašati zdaj? Mateja, imaš tu na svetlobi in moraš dati v temo? Dobro. Lejte, jaz imam vse na svetlobi. Tema je mogoče v samem začetku malo inhibitor kajenja, potem pa nič več. Tako da... Jaz se s tem ne ukvarjam, da drugače je bilo tudi kdaj kaj napisan, da je treba v kakšni omari imeti, ampak verjemite, da to samo poj pozabaš. Ne, jaz imam lepo tlele zraven lijaka, mogoče ne glih direkt na okenski policiji, da je na soncu nasmebita, ne, zato ker to se zelo hiter potem urosi. Zato temperatura naj bo čim bolj stalna. Kar povejte tudi, če ima kdo kakšne izkušnje že. No, prej sva se s prijateljico slišali in je rekla, ja, da moram povedati, zdaj je težko do teh semen, a ne dobro, prekneta bi jih lahko naročil, ampak recimo glih danes vem, da so jih, da je rekla, da jih bojo dobili v petek v zadrugi na Bledu, bojo menda kar dobro založeni. Tako da si, pejte si po svojo vrečko lucerne pa redkvice, pa mečkam za zabavo v enem kozarcu ali pa v eni skledi to narečite. Recimo, če boste imeli takle stol, pa da bo nuja, se pravi, se vam bo nekam vodil, pa ne boste vsega posebej spirali, vi samo nad ta prvim vodo dejte, pa bo stekla čez vse, in potem najbolje, če boste malo več vode pustili,
potem prečo nalijako umejte, da bo odtekala voda, pa ta ljubim lonček, to posodo, pladenček date preč, da se res dobro spere in lepo samo pokrijete in to je to. Tako da ni treba vedno vsega pladna posebej spirati. Pri žitih vam zelo toplo priporočam, res, da se lotite rži ali pa pšenice. Zdaj, letko tako božično žito, ne treba posirati, ne vem dokdaj, ali smo že prepozni. In pa še od žit vam res tudi priporočam, da so zelo, zelo okusne, vam priporočam ajdove kalčke. Tako. A bi še kdo kaj vprašal? Ne? Prav. Mogoče nimate še izkušen, pa zato, a ne, težko kaj sploh rečete. To jaz čisto razumem. Ja, res še enkrat ponavljam, bodite pozorni, nos vam bo povedal vse. Pred leti je bila ena afera, ko so v bistvu se ljudje zastrupali s kalčki. Tlele je mečkan za popaziti, ampak za domače razmere se kaj hujšega ne more zgoditi, res pa bodite tako res previdni, kaj se dogaja. Recimo vsa semena vsebujajo določene snovi, ki jih ščitijo pred prehitrim kaljenjem. In to so recimo tudi saponini. In saponine vsebuje tale ajdova ajda, jih vsebuje pa sončnice, jih tudi vsebujajo recimo, pa tudi kaj druga semena. Ampak te še na več kot drugi se v bistvu, ko ti to spiraš, sploh na začetku, kaj tega še več, se voda peni. To se bo s časoma tudi spravo oziroma se bojo razgradili ti saponini, nekaj se jih bo izlužil pač že v samem namakanju, potem se bo pa to tudi razgrajevalo s samim kaljenjem, vsaj vam daje tako. Potem so pa še ene druge snovi škodljive, ampak ni jih veliko, v določeni meri so tudi zdravilne. Tole imamo tudi v bistvu malo napisano v teh knjigah. Zdaj, jaz to premal predavam in tudi malo kaj pozabam, kako se imenujejo ftalati, saponini, lektini, inhibitori encimov, fitinska kislina, kanavanin, tlele recimo korteze, zelo o tem piše v tej knjigi Samo oskrba v praksi, je pa tudi kar veliko tem napisanega, ampak lejte, skrbi tukaj res ni. Je pa res, da ne smemo pa to hrano res pretiravati. To je dopolnilo hrani. Dobro, lahko kalimo te žita, ne pa tega, mislim, tako obrekla, lahko tudi kakšne kruhke naredimo iz njih, da jih sušimo ali pa kaj takega. In potem to res v malo večjih količinah pojemo, ampak vedeti pa moramo, da so te rastline, ki so tako mlade, ki so šele v prebujanju novega življenja, v njih je energija še neuravnovešena, še je ko, ne vem, lava, ta izbruh, ki so še čist nepošlihtane energije in zato menda, mislim, nek skozi sledila, da bi, če bi prekomerno to užival, tudi malo tak bil, tako, malo v oblakih, no. Ne vem, ne poznam človeka, ki je toliko tega jedil, da bi se mu to zgodil, ampak prav pa je, da vemo, da je to zelo možno. Jaz seveda zagovarjam, da uživamo čim bolj raznovrstno hrano, kar je esencialno. Tako, zdaj pa po pol ure kuhanja čičerike, ker se je kuhala sicer več kot eno uro, bo pa po mojem že kar zelo okusna. Ali pa tudi ne. No, bom probala eno še odprej. Seveda ni nič slana. Čudna razlika je. Zdaj pa že dobra. Dobra, v redu. No, tako da tole bi pa lahko že kar na solato dal.
Tako da zdaj bom pa jaz Caro prosila, da bo sem prišla, da jaz naredim ene dve simple jedi. Tako da bomo kar kmalu danes gotovi. No, stari moja. Tako, evo. Zdaj le bomo samo, da jaz tole čičeriko dam tlele noter. So drugače dosti simpatična s temi repki, če so pa daljši repki, potem je pa kar moteče. Tako da ne bi prav, prav dolgih puščal tako. Tlele bomo dali, imamo olje, imamo sol. Sara, boš malo sem prišla? Ali pa ne, se bomo takole, gledajte, na hitrco, da vas malo, nič posebenega ne bom naredila. Malo bučnega olja, malo kisa, jabolčni kis, malo soli. Sončničnih kaškov, tako, mogoče mečkam, če tudi so tako mladi, malo za tist, za pikantnost, a ne, še malo redkvice, malo še manjka zelenila, a ne, kakšen dan, dva. Takole. Zdaj sicer tole še vroče, a ne? Tako. Ali pa recimo, če hočemo, da je to ena lepa solata, damo rekla na en krožnik. Najprej malo lucerne. Pa tako jo. Ali pa kakšno drugo solato, a ne? Takole, potem v gnezdo, malo kalčkov. Takole, olje okrog, kapamo. Takole, a ne, pa smo pa že skoraj gostili. Tlele imamo pa bovški sir, ampak je... To ni kravji, ampak je ovči. To morate probati, če še niste. Ekološka kmetija Črnuta je res dober. Tako, evo, in imamo večerjo za mojega moža. A ne? Tako. Evo, no, pa še nekaj. Sara, a boš lahko tlele prišla snima zdajle? Obnaš. No, bomo naredili. Ups. Niče ti. Jaz bi sam še nekaj vprašal. No, daj vpraši. Kje je bil tist kozji sir, ki ste ga dali? A odkot je? Ja. Kozji sir, glej. Dominik Črnuta, to je iz Loga pod Mangartom. Pošti sem ga dobila. Po pošti ga naročiš, pokličeš po telefonu tja. Na številko 041-822-940. Oh, hvala. In ga dobiš nasleden dan. Mi ta sir res nujno rabimo in sem poklicala, pa so nam ga kar poslali. Nimajo pa več veliko zaradi tega, ker so ovčke zdaj le breje in se... Bojo februarja, če sem prav vzela ostale mame in bojo v tem umestnem obdobju nimajo nič. Imajo še neki ene par, so rekli, hlebčkov. Takole, kaj pa zdaj režem? To so pa še take, da te betke, mislim, da so tudi užitni. No, takole, se mi treba, da zdaj jih prav veliko. Ampak šitake so en predstavnik medicinskih gob, to so celo ekološke, sem jih v Šparu kupila,
mislim, da tam nek pri grosuplu ali kje sem videla, da jo goji nekdo. Tako da šitake so ene najbolj okusnih gob gojenih gob. Gojene gobe so tiste, ki živijo, ki se hranijo z odmrlim drevjem, a ne? Tako da se gojijo na panjih. To lahko vi tudi doma. Goba EU imate v zadrugah, pa v Kali, pa še marsikje, pa še v Merkurju. Kupite take modnike okužene in jih cepite. Cepite, mislim, date v, zvrtate lukne v, v debla, saj ne toliko ne bojo debela. In potem čez en let boste dobili, boste obrot imeli. Drugače pa vidno, da pa zelo intenziven s tem ukvarja ena ljubljanska, en ljubljansk par, sta si pa nadela ime Gobnjak v Rožni dolini. No, tlele sem skuhala riž, basmati riž. Vidite, da je zelo skepnen ratov, ker nisem nič vmes dala. Zadnjič sem videla, da moraš dati malo limoninga soka noter in potem se ne skepi. No, tole zdaj leži tiši. Videla ste, da sem na ucvirkih popražila. A ne? Ucvirki za zimo so super. No, takole, tole za eno osebo. In tlele gor bomo dali še malo soli, seveda. Tole je še traj, mislim, da je. So imam še tukaj. A zdaj ne bom drugih začim dajala, lahko bi tudi začim pa sol. Ker bom pa dala, zdaj le je tukaj na vse. Samo malo, stari. Čakaj, imam, aha. Lejte. Tole, prej sem rekla grško seno, ampak ima pa še imena. Triplat, meti, tole je ena sestavina karija in čisti kri. In je zato zelo, zelo, zelo koristen. No, glejte, recimo za enega vegetarijanca, ki imate na obisku, pa ne veste, koga bi jedu. Dobar, v cvirkov sigurno ne vse da, lahko date, ne vem, maslo, olje in potem jajce, najprej takole na oko, a ne? Zato, da ne bo čisto še malo ene teksture obdržal, malo zakrkne, ne pa čist in potem ga takole malo narazen. No in potem ga zmešaš z rižem. Tako, Sara, boš jedla? Ne so gobe, ja pa probaj, dajem priložnost. No, zdaj le imamo pa še malo telih triplatovih kalčkov, to je pa grenko, to je pa za čiščenje jeca tudi dober. Ok, pa da bo, kaj bomo še dali, da bo malo zelen, da bo malo zelen, pa še malo tega le. Tako. Se videli, takole lahko tudi date sezam noter, lešnike, marsikaj. No pa dajmo, da ti še dal tako. Ja. Ne, ki bom kaj. Ne, ne bom nič drugega dala, sej dober. A ja, mogoče vse pa malo takole namočenega korijandra, ki zelo dober okus naredi. Mislim, namočen ga, ker se mu še nič ne pozna. Uj, zadišal. A ne? Zdaj pa po kariju zadišal. No, tako da tole moramo nekaj, drugač bojo jajca popolnoma suha. In ne bo tole dober. Tako da tole sem si jaz kolega, mislim, da... lahko bi recimo, če hočemo, da zdaj to je ena lepa forma pride, bi dal tlele un modelček za krope, pa bi noter naložil. A ne, in zdaj to še precej vse suho. Zelo dober je, če recimo mi olja polijemo tudi potem, samo malo, Sara. Da olja polijemo, ne, ričkovo ne bom dala, po vrhu. In zelo fino je, recimo, tlele bom jaz samo malo, še malo. Gledajte.
Recimo, za tako jed bi bilo krasno sezamovo olje. Sezam sem že zadnjič rekla, da zelo fino, zelo fino greje pozim. Tako recimo, ampak nima nič barve. Ne? Pol za želodac je ričkovo olje. To da tudi poznamo. Zelo, zelo dober okus je pa tole bio sončnično olje, ga lahko v sobotah na tržnici na Bledu kupite. To je čist sveže sončnično olje in ima čudovit okus. Tako da tudi, lejte, ta je tudi čist brezbarven, pa je hladno stisnjen. No ja, ni, mislim, ja, skoraj brezbarven, hladno stisnjen. Tako da bi jaz recimo zdaj tukaj le dala lahko še mičken kakšne limonce ali pa malo sojne omake. Sojna omaka bo zelo dobro naredila. Sojna omaka, to je tudi fermentirana soja. Če je ta prava sojna omaka, je zelo, zelo, zelo dolg časa v sodovih bila. No, glejte, tukaj imam pa še čili. Tole je pa naš domač proizvod. To je pa tudi fermentiran čili. Tega pa rajš takole date malo, da si, dobro, to date tistmu, ki ga marata, ne? Ali pa to ljudje sploh radi še sami naredijo, ampak takole malo za okras. Tako, evo, in imamo večerjo ali pa kosilo narejeno. Tako. Tole mi delamo tudi tako, poslovno za prodajo, tako da boste lahko tudi kaj tacega dobili. Evo, še eno stvar lahko naredimo, sicer sem rekla, da že zelo smo začela. Sam je doma. Sem se pripravljala, recimo tukaj sem se pripravljala, da sem še ena mas naredila, ampak tudi, lejte, se vam lahko samo povem, vzameš en namaz ali pa kislo smetano, tak namaz brez dodatkov in daš zraven kalčke čist po želji, lahko tudi kakšne šampinjone noter daš ali pa kaj podobnega in si stvaraš en namaz. Lahko kalčke daš tudi na kruh, na pico, vse povsod. Tako. Tlele recimo lahko pogledate, sem pripravila kruh z družmi, tole ajdov kruh z orehi, če bi kaj kot namazali. Dobar, sam bomo jo pustili. Zdaj lepa še samo en zajtrk pripravimo, temu se reče tudi tak, čakaj, kako že, da sem pozabila, ampak lejte, 4 žlice tega ajdove kaše sem dala, pač daš ti samo. Zadnji sem naredila z eno zrnico, je bilo tudi zelo dober. V bistvu sem jo samo namočila čez noč, pa zjutraj sem jo pa že takole pripravila. No, tole bi lahko tudi zmlel skupaj z malo, ne vem, kakšno začimbo, pa malo soli, pa bi posušal to kašo in bi dobil esenske kruhke. No, zdaj pa damo zraven še malo sončnične semena, to pač daš toliko, kot imaš. Ni pa treba jih pretvarjati. Tako, lahko bi še, bomo dali še kakšen lešnik. Z tega se bi lahko tudi kakšen mlek naredil, iz nakaljenih semen. Potem pa damo zraven, recimo zdaj, ki imamo, malo dvigam, Sara, malo tle v lonc pokaži. Tlele vidite, da tudi kakšni kaki, ki naj ne bi imeli pešk, imajo tudi kakšno peško. Tako da bodite previdni, da jo navte potem pomnavati. Je še kakšna več, kakor samo dve. Jaz upam, da ni kakšna zdaj noter ostala. Dobar, bomo potem grizali, če bo potreben. Lejte, kakšni kaki so tudi zdaj že prezreli ratajo in jih s pridom uporabite za kakšno takole sladico. Fino pa je, da date tudi nekaj kisoga noter. Recimo v tem primeru bom jaz uporabila mandarino. Se zdaj niso namjuta, ne? Se lahko kaj vprašate po mojem.
Ali pa, ali pa komentirate. Tako. Pa še recimo, prav pretiravati v različnih sadnih vrstah pa tudi ni dobro, no? Tako da recimo takole pustimo. Zdaj bomo pa tukaj zraven, da lahko bi dal vodo, lahko bi dal jogurt, lahko bi dal kefir, da se bo tudi lažje zmlel, bom pa jaz dala tlele, ko imam en kokosov jogurt. Tako. Pokrovček dam, zdaj bo malo zaropotal. Tak, še malo cimeta. Cimet nujno, zaradi tega, da se potem v sladkor, krni sladkor ne dvigne tako, pa jaz vedno, vedno rada kardamom dajem zraven. To je neka taka ljubezen moja. Evo, pa smo nehali ropotati. Takole. Sicer, lejte, barve pa grde, a ne? In zdaj, kaj bomo naredili? A ste videli? Počakajte, da bomo sicer rešili situacijo. Ampak, da še pa že spet kukar. Lejte, kaj bomo noter dali? Malo zmrznem jih porobiti. Čist malo, ali pa aronijo, če imate, ali pa, ali pa en par žlic marmelade, še bo ropotal. Aha, se bo pa nagajal. Zdaj, samo malo. Aha. Zdaj mi bo pa nagajal. Že? Kar nekaj tlele ene stiki namotijo. Tako da vam ne bom, še enkrat bo probala, no, da vidimo. Sam mislim, da ne bo šlo. Pravite, ne bom se trudila več. Ne vem, kaj se mu dogaja. V glavnem... Ja, ne vem. Pravite, barva se bo že spreminja začela, če bi zdaj jaz to oranž miksala, bi bilo pa še bolj lila, a ne, in to potem postane bolj zanimivo, a ne. Tako, tako da... Evo, takole naredimo. Pa mogoče ukrasimo, če želite, s kakšnim koščkom sadja. Tle sta se dve skup držale. Ali pa še z enim, z eno žlico jogurta. Tako. In damo za jest. Tako da, to je to. No, Sara, boš probala. To pa, ja. Tako, on zdaj pa bom prekrati. Zdaj zdaj bo vrunča. Tako, evo, na hitar smo še malo skuhali. Prav lepo zgleda, pogledajte. To bi zdaj le lahko imel za eno... To je kosilo. Zdaj, eden ima nekaj pržgal. Eden ima nekaj, da zelo odmeva. A vidite kosilo? Čakaj, tole, približno, kaj smo skuhali. No, tako. Za enkrat bi jaz s tem zaključila. Prosim še za kakšno vprašanje. Mateja, jaz imam domače buče, ki pa jazno so neolušena semena in pa sončnice. Kaj lahko s tem naredim? S tem je na... Zdaj, kalčke bi tudi lahko naredil, samo lupince... Aha, Sara bo večerjala. Lupince pa žal ne bojo dobre, a ne? Mislim, lahko tudi z lupincem. To bo zelo lepo kalil, to lahko. Potem sončnice bojo tudi kalile. Če so dobro zrele, ni rečen, da so vse dobro kalive, to je treba probati, da ne? In potem lahko jih kališ do zelenčkov, takole. No, samo še v tem mogoče, da ne? Kako se loteš kaljenja zelenčkov? Recimo,
po skali, do, tako da se kalček pokaže. Recimo, tole se bo jutri zvečer že kalček pokazal, tlele sem jaz to danes namočila popoldne. In takrat bom dala na ene 2 cm na en pladenček, mogoče kakaj pač kupite kakšen sadje, lahko noter date, ali pa imate kaj drugega. Date, najboljše, če eno ekološko kupite v trgovin in gor nasujete semena v bistvu kar na gosto, en do drugega. Kar tako en do drugega, ni pa treba en na drugega dati. Ne? In potem malo obtežite, zato ker semena, ki hoče kaliti, vzamete, ne vem, en kozarc z neki vode ali pa neki tazga. Recimo, če imate več pladnov, kar enega na drugega naložite, a ne pač prej navlažite zemljo in postavite gor obtežilnik in potem, ko se vam pa brži začne rastlina v zrak, in takrat pa pač nehate. Zložite enega zraven drugega, po potrebi nosite in dobite potem zelenčke. Probajte, če vam bo všeč. Imajo pa dosti tak specifičen okus. No. Mateja, ni preslišala sem, a na prst, v prstu dam? Ja, tako. Pa v, na primer, na Bledu v zadrugi kupi tako. Ja, ekološko. Ekološko za te najboljši je za sejančke. Če imajo ekološko za sejančke. Ali pa zato, da ni tistih glinoporov noter pa tega eno tako, ne? Ja. Je pa fino, da je ekološka, no, to osiguram. Zato, ker ni dobro, da vi vzamete zdaj eno ker je nekaj iz enih čudnih sestavin, a veste, da ni zdaj to iz komposta, ker je iz kompostarne, a ne take, ker mi vse sorte noter mečemo. To bodite pozorni. Hvala. Prosim. A ne, to je po en stran tudi pušelc. Lahko imaš to na sred mize, ali takle stol, ali takle pušelc in ti služi za dekoracijo. Mogoče je zdaj dobro, da sprobate s tem božičnim žitom, pa če vam bo všeč, pa greste naprej. No, a ne, božično žito, tisto travo lahko porižete in jo si v smuti naredite, pa popijete, ali pa če imate sokovnik, pa sokovnik, tako lahko sam ta sok popijete, ampak no, zelo malo, eno žlico v začetku, ker to je zelo močno, ne? In nekaj vode, lahko pa s kakšnim jabolkom, da si s čim podobnim, da ima, ker ima zelo zoprn. Super, hvala. Tako. No, potem pa vas lepo pozdravljam. Hvala. In se vidimo v petek, ko bomo pa probali speči eno potico. Wow. Super.